reingehen. Oh, ok. Dosti banci. Danes sem gledal, vam predstavljam od Olimpa izdelek Indogen, ki bo prišel prav vsem športnikom, profesionalnim športnikom, ki hočejo povečati aerobno kapaciteto. Olimpo Indogen vsebuje skrbno izbrane in naravne izvlečke, kot so guarana in panah ginseng. Vsebuje tudi visoko vsebnost beta-alanina in natrijevega bikarbonata, ki jih najdemo v izdelkih, ki povečujejo vzdržljivost in aerobno kapaciteto. Tole bi priporočal vsem športnikom, tudi tistem, ki trenirate borilne veščine, kolesarjem, košarkašem, nogometašem, ki rabijo pač dolg časa trenirati in imeti vzdržljivost. Izdelek vsebuje tudi L-arginin, meni najljubša aminokislina, taurin, vsebuje tudi mineralno, vitaminsko, mineralne komponente, torej tudi magnezij in B6, ki močno znižujete utrujenost in sodelujete tudi pri sami prebavi oziroma pospeševanju prebave. Ok, tako smo rekli, Indogen je namenjen fizično aktivnim osebam, profesionalnim športnikom, tako da priporočena doza je 2-4 kapsule 30 minut pred treningom, ampak prosim, bodite dovzetni pri doziranju. Važno je tudi, kakšen trening boste naredili in kakšne so vaše potrebe. In če zraven vzemate še kakšen izdelek, kot je rečemo kofein, taurin, AKG, karkoli, pazite, da ne boste predozirali, ker ta izdelek to že vse vsebuje. In to je to, za več vprašanj in odgovorov, ki hočete vi dati, smo vam pa na voljo na www.proteini.si.